Jaz sem celo življenje učil otroke. Meni je to bilo seveda veliko veselje. Profesori, ki učijo instrumente, ko začnejo poučevati, si pač vsi nekako mislijo, da bodo dajali ne vem kakšne profesionalce, ki jih bodo potem celo življenje hvalili, pa bodo rekli, študiral sem pri tem potem in tako dalje. Vendar smisel glasbene šole ni v tem. Za profesionalce, koliko je zdaj mojih izkušenj, gre mogoče 1% ali pa še manj katero leto ali pa več otrok se odloči za to. Ostali so mogoče 10% jih je dobrih amaterjev, se pravi taki, ki lahko igrajo v harmonikarskem orkestru ali pa igrajo v nekem zabavnem ansamblu ali pa mogoče kje druge. Ostali pa so tisti, ki potem ne igrajo več, ko grejo iz glasbene šole, ampak se razumejo toliko na glasbo, da vejo ceniti delo, naprimer, ostalih glasbenikov in se udeležujejo koncertov, se pravi, so izobraženi poslušalci koncertov. Slavko Petek se je rodil leta 1954 doma na Hardeku pri Ormožu. Trobente se je začel učiti pri 7 letih, pri 10 je začel igrati v pihalnem orkestru Ormož. Po končani osnovni šoli je leta 1969 svoje glasbeno izobraževanje nadaljeval na Srednji glasbeni šoli v Mariboru. Leta 1973 se je kot učitelj trobente zaposlil na glasbeni šoli Ormož in ob delu končal študij trobente na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Kot ravnatelj je glasbeno šolo uspešno vodil od leta 1980 do upokojitve leta 2017. Leta 1975 je prevzel vodenje pihalnega orkestra Ormož. Pod njegovim vodstvom je orkester napredoval in se razširil ter postal ena najuspešnejših ljubiteljskih kulturnih skupin na širšem območju. Brez ormoškega orkestra ni minil noben pomemben dogodek. Najodmevnejši so novoletni koncerti, ki jih je organiziral in dirigiral celih 40 let. Slavko Petek je bil pobudnik državnega tekmovanja slovenskih godb v zabavnem programu za pokal Ormoža. Ta tekmovanje je tudi soorganiziral. Zdaj se to tekmovanje imenuje Pokal Vinka Štruclja in je največja prireditev v severovzhodni Sloveniji. Na republiški ravni je bil več mandatov član izvršnega odbora Zveze slovenskih glasbenih šol, član komisije Temsik, član komisije za Gerbičeve nagrade in član predsedstva Zveze slovenskih godb. Slavko Petek je častni krajan krajevne skupnosti Ormož, v kateri je vodil več pomembnih projektov. Odgovornemu je uspelo prepričati, da glasbena šola za normalno delovanje potrebuje novo zgradbo. Po njegovi zaslugi se od leta 2011 v Ormožu ponašajo z eno najlepših in najbolj funkcionalnih glasbenih šol na Slovenskem. Bil je idejni vodja, predsednik gradbenega odbora in dolgoletni volonterski direktor kabelske televizije Ormož. Ima kmetijo, ukvarja se z vinogradništvom, ovčerejo, čebelarstvom in gozdarstvom. Že 50 let je aktiven član gasilskega društva. Trenutno ureja koračnico neznanega skladatelja, ki bo protokolarna glasba Gasilske zveze Slovenije. Danes vodi trobilni kvintet kulturnega društva Ormož, za katerega piše priredbe in igra prvo trobento. Prvo trobento igra tudi v godbi veteranov Štajerske v Mariboru in slovenski veteranski godbi.
Ko sem se upokojil 17. leta, sem povabil ravnatelje iz cele Slovenije, glasbenih šol, s katerimi sem največ delal, na konferenco. Doma sem si uredil tudi zbornico, ker ravnatelj brez zbornice ne more biti, ne? In se jih povabil na konferenco, smo imeli skupno kosilo in potem je vsak moral imeti govor. In vsi so govorili, kako zdaj moraš prenehati, kako si moraš oddahniti, kako moraš uživati, kako moraš iti, ne vem, v toplice, ne vem kaj. No, jaz sem bil potem zadnji, ki sem lahko govoril, ne. In sem pač rekel, ker nehče, ki je celo življenje imel taki tempo dela, kot sem imel jaz. Resnično, nekatere stvari odložiš, pač, ki jih več ne rabiš opravljati, nalagam si pa zmeraj druge zraven, ne. Mislim, jaz ne morem iz tega tempa ven. In je pač tak je, ne, da potem si tajnik pri čebelarskem društvu, pa aktiven pri gasilcih, vse posod treba nekaj delati, ne vem, radiomaterjev nismo omenili, starodobnih avtomobilov nismo omenili, ne, tako imam jaz tega kar precej. Malo sem čudak, moram reči, verjetno pa smo vsi malo čudaki, jaz sem pač svoje stran, ne. Jaz kot trobentač, pač sem se hotel zmeraj potrjevati, ne, ko sem šel na Akademijo za glasbo, ne, to so bili čudni časi. Jaz zdaj zmeraj pravim, da sem študiral ob delu, ampak to sploh ni res. Jaz sem bil redno vpisan na Akademijo, pa redno sem bil zaposlen. To danes verjetno ne bi šlo, ker bi ljudi dobili, takrat pa ni bilo računalnikov in seveda noben ni znal, kaj se dogaja. In jaz sem bil redno zaposlen in redno študiral, ne, in študiral sem pa takrat trobento skupaj s Stankom Prapotnikom, ki je bil potem prva trobenta Simfoničnega orkestra RTV Slovenije. On je zmeraj rekel, da hoče biti najboljši trobentač v Sloveniji. Jaz sem pa rekel, jaz pa ne rabim biti najboljši v Sloveniji, ker boš ti najboljši v Sloveniji, jaz pa bom najboljši v Ormožu, se pravi od madžarske meje do Maribora. In sem lahko malo manj vadil, seveda, lahko sem bil malo slabši, ampak sem potem moral to ves čas še dokazovati, potem še danes moram v bistvu. Zato igram, vsak dan vadim in igram še vse posod, vse izzive, kar se kje dobi. Pomagam tudi pri drugih orkestrih, če me kdo rabi, seveda, sem na razpolago. Reklama. Thank you.